V zadnjih 30 letih je bila naša stranka, čeprav je večino tega časa največja, večino časa v opoziciji. Bili smo dvakrat doslej, smo vodili vlado, ko smo zgubili volitve, smo vlado predali drugim, nobenega problema tukaj ne vidim, vidim pa veliko abstinenčno krizo pri tistih, ki mislijo, da so predisponirani za oblast in so izjemno živčni, če kako leto počivajo v opoziciji.